Znamo pomisliti na vse skupine ranljive, tako mamice z otroci, kadar govorim brez zdravnika, kot kolesarje, starostnike, otroke in tudi skupine z omejenimi gibalnimi sposobnostmi, ki smo jim danes slišali, so nekateri lahko sedaj s tem triciklom prvič samostojno vozili kolo, tako da je ta veselje in sreča pravzaprav se ne da izmeriti v denarju. Mesto se pa premika v pravo smer in se zahvaljujem pravzaprav vsem sodelavcem na mestni občini, seveda tudi Evropskim fondom, ki za takšne stvari zagotavlja denar, mi pa, da se znamo na to odzivati in smo na ta način tudi vedno bolj povezani kot skupnost.